prejšnjič v najbolj resničnostnem šovu na vašem kanalu, v odprtem modelku. Ružica. Gospa Ruži, tole račun ste izdali? Halo, gospa. Da. Tukaj sem, inšpektor Jože. In račun, če ste kaj izdali. Da. Kako? Jaz sem Matjaž Modiš, Smoki. Takole sem se nagnil, pa sem ju. Pa sladico, pa salatko, pa to in sem tako ju. Evo. A kdo si sad pa ti? Ja, Matjaž. Matjaž. Stoja na eni... Roki na robu školke. Čekaj, še ni rok. Evo lastuku. Evo. Ali šola košarke deluje tudi v Trebnjem? Ja, deluje. Odgovor? Pravile. Bravo! Let it be. How much troubles in them far away. Let it be. Odprti oddelek vsak drugi ponedeljek samo na vašem kanalu. Pokrovitelj odprtega oddelka.